Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Vroče je v Mariboru, sploh v nogometnem klubu Maribor, ki je seveda osrednja, lahko rečemo, tema govor o tedni, sploh pred velikim derbijem v Celju. Kaj ti disciplinski sodnik pri Združenju prvoligašev, ki vodi tekmovanje v prvi slovenski nogometni ligi, se je odločil, da bo kaznoval Viole, če se seveda te zaradi neprimernega navijanja na zadnji tekmi z nafto nafti ne opravičijo in jim onemogoči vstop na naslednjo domačo tekmo. Jaz sem seveda takoj obiskal sedež Viol, kjer so pač včeraj imeli krizni sestanek, nastal je ta posnetek in že vnaprej se moram opravičiti, kajti nekatere besede sem pač iz objektivnih razlogov moral prekriti s piskom. Prisluhnimo. Naprej Viole, za spavaša, naprej Viole, za šampione. Halo, dobro, kaj lahko jaz nekaj povem zdaj? Lahko, hvala lepa. Pa koj Zdaj mi nekaj pisali, tu, kaka pisma? Kaj smo družbo pisatelj, kaj smo? Če smo Viole, no? Čaki malo, no, čaki. Torej, dragi dame in gospodje, kot vidite, smo priča temu sestanku. Kaj s tabo? Ja. Gazni mikrofon. Če ste me povabili, ne pride. Gazni mikrofon, kot te ga vrit potisno. No, kaj dobro, te povabo, ne prijemo, čuješ, Tak in tak si se norca delal z nas, ko smo šli, doliko se nas krapili, tam stavili. Mislim, doli tam pred Kumrovcem. To pa ni res. A saj, res, tak, tam vam srečo, nismo tja prišli, pizda, razumeš? Ka, čakaj malo, pismo moramo napisati, nam so s kluba naročili. Pa ne, da napišemo to ti list, se mi lavo mislimo, kaj hočemo. Stojan, piši. Kulit, nijem kulice. Mam jaz to eno. Pisni čar, koj kura, pa kak te hojiš ti? Ja, mi se zvedamo pisali, da smo Viole. Šal mam. Dobro, ajde, daj, kaj imaš kulico? Ja, mam ja, no, daj, evo, izvoli. Daj kulico, kaj fukaš? Na. Piši, dragi Mađari. Pa daj ne, moš Mađari, mi reči. No, kak pa? E pa zaradi tega smo tu, da. Kaj? Pa ne, moš Mađari reči. Mađari so, ne Mađari. No, samo malo. Kaj si ti blesa, sve pa se isto piše. Te narile strofo, čuješ? Pa ne, nas zadržuj, da pir čaka, že. Dragi Mađari, pardon. Okay. Čaki samo malo, zdaj. Kaj smo mi Viole, ali kaj smo nemo se mi opravičevali? No, pa koj smo opravičevali Mađarom? Kak je oprosti, pa pardon, če nas še enkrat zatožite? Dobro, kaj ti si totalno blesal, kaj? Ti si totalno blesal. Kaj ti veš, da nas leo tekma ne smeli iti? Če zaradi tebe imamo prepoved, jem razbil ko p***o, to ti je lahko jasno, res? Kaj sem te tak že enkrat? Kaj me lahko ti poveza, kaj se mi zdaj kregamo med sabo? Veš, kaj se kregamo? Ja, Klarič je kriv! Da si ti tele, razumeš, pa ne znaš preprostega pisma se staviti. Ja, koj Zdaj, pardon, pišem. To je zapisni, čak pizdo, no, pa napiši že. Ja, te pač nevim zapisni, kar več, tak nijem nič od tega. Kak ne, če si za celo leto? Pa ču, kaj te vsekam, zdaj, kaj? Piši, jaz bom narekoval, kaj tak se si butli. Dragi Mađari. Kaš neho. Kaj? Dragi Lendavčani, te napišimo, no. Dobro, te pa piši, dragi Lendavčani. Nismo mi krivi, če ste Mađari. Pa daj ne, moraš tak, ne, lepo. Kaj ne, moram tak, pizdo, kdo nam navija? Kaj smo bili doli? Kdo navija po mađarsko? Mi ali oni? Ja pa to blizu meje, kurac. Ja kaj mi nemško navijamo? Pa smo tu blizu meje. Pa kaj me f*** si? Pa nemam se pravičati, ki je to ti Klarič? Daj nekaj me da telefonsko. Ja, ni, hvala lepa. Torej, piši, drage dame in gospodje, rekel. Kot lahko dragi, slišite, pripravlja se odgovor. Do naslednjič ne pozabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Kaj mi že prav to? Po rapski? Če ne bo dobili, pač ne bo dobili. Reporter Milan in študentski servis Maribor z roko v roki.